V Splošni bolnišnici Celje imamo hematološko ambulanto, dnevno bolnišnico in oddelek. Znotraj tega vsak pacient, ki pride, dobi celostno oskrbo od začetka do konca. Imamo tudi vse načine zdravljenja v bolnišnici Celje na voljo. Ljubljano prosimo za pomoč pri avtologni presaditvi krvotvornih matičnih celic in takrat, ko bo kar-te na voljo, bomo tudi takrat zato zaprosili njihovo pomoč. Diseminiranega plazmocitoma imamo v bolnišnici Celje veliko. Samo v lanskem letu smo ugotovili 24 novih bolnikov, kar predstavlja skoraj 100% rast glede na števila, ki smo jih ugotavljali pred 10 ali 15 leti. Starost bolnikov splošno je nekje, so stari 70 let v povprečju, ko postavimo diagnozo. Ampak tu so meje zelo različne. Imamo zelo mlade, mlajše od 35 let, pa tudi seveda zelo stare, starejše od 90. Preživetje diseminiranega plazmocitoma je bistveno daljše napram temu, kot je bilo pred recimo 15 leti, ko še ni bilo novodobne terapije. Danes zdravljeni podiramo praktično vsako leto zgornje številke meje. Realno gledano, bolniki pridejo pozno do nas. Sicer bolezen kot taka nima jasnih zgodnjih znakov. Verjetno prvi znak, ki kaže na plazmocitom, je bolečina v križu, ki je v splošni populaciji velikokrat prisotna zaradi splošnega načina življenja. Dosti sedimo, premalo se gibamo in nas križ boli. Realno gledano nekje traja 6 do 7 mesecev, odkar se bolečine v križu začnejo, do tega, da se postavi diagnozo diseminirani plazmocitom. In takrat, ko se postavi diagnozo, je bolezen že jasno izražena. Takoj, ko pride pacient do nas, je diagnostika hitra. Bolezen se dokaže z diagnostiko kostnega mozga, tako da je diagnoza postavljena v roku enega tedna, odkar pridejo do nas, in znotraj tega že začnejo s podporno terapijo in po enem tednu tudi z osnovnim zdravljenjem. Obveščevanje o tej bolezni je nujno potrebno. Osveščeni bolnik je bolj pripravljen na novico, ki mu boš povedal, hitreje razume načine zdravljenja in tudi mogoče bolj, bom rekel, sodeluje, ampak ve, zakaj mora imati vsa ta zdravila, ki so mu predpisana. Pacienti potrebujejo podporo vseh, primarno svoje družine. Poleg tega pa potrebujejo podporo vseh, ki delujejo znotraj zdravstvene ekipe, od medicinskih sester, splošnih zdravnikov, fizioterapevtov, radioterapevtov. Ogromno ljudi se vključi v njihovo zdravljenje, doma pa rabijo okolje, ki je do njih dobro.